Naj živi samostojna in neodvisna Slovenija. Nocoj so dovoljene sanje. Jutri je nov dan. Starši pomrli, nisem bili oko, danes pa sem skoraj. Da sem videl, kako se dviguje ta naša lepa zastava, to mislim, da je treba doživeti, drugače povedati ne moš. Prijatelja sem imu z Beograda, pokažem slike. Res smo bili prijatelji, ne morem verjeti. Nič se moj tako ne bijema. Evo 10 dana ništa ne mogu da saznam za svoje dijete. Vrpolje, Kozina, zove se, nekakve informacije ne mogu da dobijem. Ovo je bruka i sramota, neki je stid. Šta rade od naše dece? Pošteno sam poslala da mi služi vojsku, ne mogu da ga nađem živa, mrtva nikakva. Mi nismo nikogar napadli, mi nismo nikamor šli, mi nismo začeli streljati. Mi hočemo tudi naše otroke nazaj. Evo to, kaj so Srbi naredili danes, mislim te dneve v Sloveniji, če tega ne bi naredili, ne bi nikoli zmagali in lahko jim postavimo Srbam največji spomenik na sredini Ljubljane.